tokrat občinskem informatorju. Destrniško gasilsko društvo je dobilo novo vozilo. Pestro dogajanje v času občinskega praznika Mute. Gospodarski forum občini hoče slivnica. Predaja avtobusa s humanitarno pomočjo pobratenemu mestu Harkov. Alfi Nipič v pesnici zapel ob občinskem prazniku. Golažijada na Muti. Glavni trg v Sveti Trojici preplavili plesavci. Lepo pozdravljeni. Prostovoljno gasilsko društvo Destrnik je dobilo novo vozilo. Ob tej priložnosti so pripravili svečano povorko gasilcev in gasilk, nato pa na prireditvi podelili še zahvale in priznanja. Velika pridobitev za prostovoljno gasilsko društvo Destrnik. Dobili so namreč novo vozilo. Tega je sofinancirala občina. Občina Destrnik je prispevala 63% po predračunski vrednosti, to je cirka 180 tisoč evrov. Želeli smo gasilskemu društvu Destrnik čim bolj pomagati na način, da pride do sodobnega vozila, ki ga rabijo pri svojih intervencijah. Želimo pa si, da je več vaj kot intervencij. Samo vozilo je namenjeno prevozu ekipe, opremljeno pa tudi z opremo za intervencijo, tako da bodo gasilci in gasilke lahko do kraja nesreče prišli hitreje in predvsem varneje. Vozilo je kar zelo opremljeno, se pravi za moštvo z 7 ljudmi. Opremljeno je z dihalnimi aparati, z peno, z vodo za gašenje, tudi za neke tehnične intervencije je kar zelo dobro opremljeno. Tako da predvsem, kar se tiče našega področja, naše občine, je kar vozilo zelo lepo opremljeno. Primerni opremi gasilcev so namenili pozornost tudi v preteklosti. Sem skrbel kot župan skupaj z občinskim svetom, da smo naše dve gasilske društve, prej pa tudi še v Trnovski vasi, primerno opremili, zato ko gredo na intervencijo, da lahko čim boljše, čim bolj uspešno pomagajo v intervenciji. Ne nazadnje gre za reševanje tako premoženja, včasih tudi sveda ljudi. Na tem mestu poudarim, da je pomembno tudi, da se vrnejo živi in zdravi v objem družine. Vsako desetletje pravzaprav gre tehnika, tehnologija toliko naprej, da je potrebno skrbeti za primerno opremo. Naloga gasilk in gasilcev pa je, da se seveda temu primerno tudi izobražujejo. Ob tej priložnosti so vozilo blagoslovili, pripravili svečano povorko gasilcev in gasilk, nato pa na prireditvi podelili zahvale in priznanja. Čim več uporabljate za vaje, pa čim manj za intervencije. Ko boste že na intervencijah, tako kot sem rekel, vračajte se živi in zdravi. Sedaj pa na Muto. V sklopu praznovanja občinskega praznika občine Muta so poskrbeli tudi za pestro večerno dogajanje. Nastopile so priljubljene glasbene skupine. Vsekakor pa tudi letošnji občinski praznik ni minil brez tradicionalne lepe nedelje, več pa v prispevku. Koncertno dogajanje so obogatili tudi člani skupin Kingston in Zvita Felna. Na Koroškem niso bili prvič. Bili smo tle, mislim, da ene 3-4 leta nazaj, če se ne motim. Tudi je bil en praznik, super smo se imeli, tako da evo, fajn je priti te konce, mi smo drugač Primorci, tako da fajn se imamo na Koroškem. Medtem, ko je bila sobota zvečer obarvana koncertno, pa so v nedeljo v okviru občinskega praznika občina Muta krajani praznovali lepo nedeljo. To je eden od tudi naših osrednjih praznikov. Mi imamo kar 8 župnij, 8 lepih nedelj tukaj na Muti in okolici. Ta lepa nedelja na spodnji Muti pri svetemu Janezu Krstniku v cerkvici Rotunde ima pa svoj vrsten pomen. Namreč nekako že vsa leta zaokrožujemo občinski praznik tudi z tem datumom in mi je prav lepo, da tudi ljudje, ki imajo izredno pozitiven odnos tudi do krščanskih vrednot, tudi do naše tradicije, da skupaj z občino pač proslavljamo v tem tednu naš občinski in tudi krščanski praznik. Ta cerkveni praznik vsako leto obuja tradicijo in združuje ljudi. Po končanem mašnem delu sta procesija in glasba pihalnega orkestra Muta naznanili lepo nedeljo. Mi imamo polno teh lepih nedelj, to pomeni osrednji praznik cerkve. Zdaj to konkretno Rotunda ima ravno ob godu svetega Janeza Krstnika, ki mu je posvečena, ta teden bogodoval in zato tudi zdaj lepa nedelja. Tako da
Ena lepa stvar v tem starodavnem svetišču, že gospod župan je pri maši, ko je spregovoril, poudaril, da je točno 970 let, kar je bila cerkev posvečena po enih naših podatkih. In je res en taki častitljivi kraj, ne, kjer je skladiščenih veliko enih rodov. Sporočilo maše je bilo široko zastavljeno. To, kar smo imeli, ne, kar je bila osrednja tema, je bil itak vsak, ki je praktično okoli evangelija, se bolj ali manj se suče. In danes je Jezus eno tako precej izzivalno vprašanje postavil, ne, kdo sem jaz za vas. Ne. To se lahko tudi vsak od nas odgovarja, ne, in se mi zdi, da je to eno tako. Če si vernik, ne, je to ful pomembno vprašanje, ne, tako doma, ne, vedno znova moramo razčiščevati, ne, kdo smo drug za drugega, a imamo drug z drugim kakšen, a kaj pomenimo drug drugemu. Lepa nedelja je praznik, ki poteka že tradicionalno, občani pa se ga zmeraj z veseljem udeležijo. V minulih tednih se je v gasilskem domu Bohova odvil gospodarski forum, na katerem so predstavili Slovensko-ameriško poslovno združenje, Slovensko gospodarsko združenje, Avstralsko gospodarsko zbornico in podjetje iz Dubaja z možnostmi poslovanja sodelovanja. O čem konkretno so govorili pa v prispevku. V občini Hoče Slivnica se je odvil gospodarski forum. Med drugim so predstavili Slovensko-ameriško združenje in možnosti poslovnega sodelovanja. Glede na velikost naše Slovenije, pa ne bom rekel, da smo mali, daleč od tega, je, bi rekel, internacionalizacija zelo pomembna za slovenska podjetja. Vemo, da celotna Slovenija, vsa, bi rekel, gospodarski sfera je mednarodno oziroma izvozno usmerjena. In naša organizacija je Cleveland, Ohio, Slovensko-ameriško poslovno združenje, pač pomaga določenim podjetjem, določenim subjektom, da lahko vstopijo na tuj trg, v našem primeru je to Amerika. Drugače pa imamo danes tudi dr. Štefana Šaleja, kjer pomeni pa tudi Južna Amerika z Brazilijo in še nižje dol. Vojna v Ukrajini močno vpliva na gospodarstvo v celem svetu. Vemo, da to ni samo, bi rekel, Ukrajina-Rusija, bi lahko imeli tudi ZDA-Rusija, pač te zadeve, ki so zadaj, ki jih mi ne poznamo, jih pa občutimo. Ampak seveda vsako podjetje, bi rekel, že ta malo podjetje, če se ni pripravljeno prilagajati spremembam, ne bo uspešno. In enako velja tudi za različne institucije, pa tudi države, ki se morajo prilagajati na dnevni bazi. Še vedno pa mislim, da je osebni kontakt, predvsem kaj se tiče poslov, je pa tisti, ki lahko pripelje res do konca posla. Znanja imamo Slovenci več kot dovolj, a na tem mestu Žmavc, ki ima za seboj vrsto let izkušen, doda, da smo premalo pogumni. Ko znamo delati, ne znamo se prodati, je staro pravilo, ampak zato smo mi tukaj. Drugače pa mislim, da ga ni dela sveta, ker mi ne bi lahko prodali za našimi produkti. Uspešne zgodbe podpira tudi župan občine Hoče Slivnica. Se predstavi tista ideja, kako sploh razmišljati izven okvirjev, na kak način štartati v tujini, torej ko doseže podjetje neko širino ali pa že posluje v tujem svetu, kako prodreti v nove države. Kot je povedal dr. Šalej, Slovenci odprte glave, odprte srce, srca po celem svetu in da preko tistega lokalnega, ki ga rabiš, da prodreš na tuj trg, je najlažje, če Slovenec najde Slovenca. Žmavc pove, da je za vstop na ameriški trg potrebno imeti ceno, kvaliteto in biti nekaj posebnega. Če se najde niša, je uspeh zagotovljen. Nekomu morda manjka le zadevo skomunicirati in ta forum je bil zagotovo dober prikaz uspešnega sodelovanja. V Mariboru pa se je odvila predaja avtobusa s humanitarno pomočjo, ki ga je mestna občina Maribor podarila pobratenemu ukrajinskemu mestu Harkov. Več pa v prispevku. Mestna občina Maribor je pobratenemu mestu Harkov predala avtobus, ki je bil poln humanitarne pomoči. Služil za prevoz potnikov ali v tovarnah ali v mestnem potniškem prometu. Izjemna velika zahvala pa tudi vsem, ki so se potrudili, da ta avtobus gre na pot pol tone točno tistega materiala, ki ga najbolj potrebujejo, se pravi sanitetnega, hrana, higienski pripomočki, otroška hrana. Pomoč se je zbirala na petih lokacijah po mariborski občini. Upam, da bomo s tem razveselili mnoge občane Harkova in jim seveda pri tem želim, da bo te morije čim prej konec. Želje vseh je, da bi avtobus dobro služil. Mi smo takoj pogledali, kaj lahko naredimo in seveda skupno smo se s podjetjem Marprom odločili, da lahko oddelimo avtobus
ki je sedaj in danes pred vami. Gre za avtobus s 23 sedeži, ki je star 11 let. Zanj so zelo hvaležni. From the first days of the war, Slovenia showed that you are a true friend of Ukraine. From the first week of the war, Slovenia was in top 5 countries of the world that sent trucks, sent humanitarian help to Ukraine. When Slovenian people say, okay, we are a small country, what can we do? We cannot help much. Takrat se moramo spomniti, da vsaka najmanjša pomoč šteje. Zelo smo hvaležni slovenskom narodu. Hvala na podporo. Ob tej priložnosti je spregovorila tudi Julija, ki v Sloveniji živi že 8 let. Res me boli za moje mesto. In ja, veliko se zahvaljujem mestni občini Maribor, še posebej Slovencem, ki so priskočili na pomoč. In ta pomoč bo res prav prišla, ker to, kar se dogaja v mestu, to je nemogoče za ljudje. In meni je res ful žal, da take stvari dogaja v tem času. Tako da veliko vam se zahvaljujem, res. Mariborčani so doslej že večkrat pokazali solidarnost z Ukrajinci. In glede na to, da vojne še ni konec, ter da bo pomoč potrebna tudi po, bomo zagotovo še združili moči. V Pesnici so v okviru občinskih prazničnih dni postavili prireditveni šotor, kjer je več večerov zapored nastopilo nekaj glasbenikov. Naša ekipa je ujela Alfija Nipiča, ki je ponosno zapel več pesmi. Nenazadnje je v občini Pesnica doma že vrsto let. V istem večeru pa so obiskovalci uživali tudi ob nastopih drugih glasbenikov. Alfi Nipič je z veseljem nastopil v Pesnici, saj je, kot pravi, to njegova občina že 47 let. Sem vesel, da se to dogaja, tako kot se marsikaj zdaj dogaja po teh dveh letih, ko se ni nič dogajalo. Ne? Ampak že zdaj bom povabil na 12. avgust, kjer bom pa za svojim ansamblom pripeval od mraka do mraka. Skratka, takrat bo položen temeljni kamen za nekaj v Jarenini in takrat bom v tisti celi, v svoji bojni opremi, mislim glasbeni, pripeval se svojim ansamblom in tako kot včasih, kaj sem naredil 12 let različne prireditve v Jarenini, od tega dvakrat smo imeli avsenike koncert po 10.000, 12.000 ljudi, potem smo imeli muzikante Evrope, kjer so sodelovali vsi slovenski glasbeniki in pa tuji, ponavadi smo imeli vedno iz 5 držav, no zdaj bo tudi tako, ker so mi obljubili nekateri, da bo prišli 12. avgusta v Jarenino in da bo celo noč, tako kot pravijo zdaj, lušno. In tudi v Pesnici je bilo lušno, saj so ljudje uživali na koncertu. Zarad Alfija, kar je moj sosed. Tako da uživamo. Ja, Alfija ne bolj me, sveč, ja. Pa vse skostali tudi, ne verti pa. Tako da uživate danes. Uživamo, ja. Po dolgem času, po koroni, da se tu dogaja, da je skost nekaj. Da so različni izvajalci in da prije veliko ljudi. Nastopajoči. Nastopajoči, pa tak boljši ne more biti Alfi, domači izvajalci. Odlično. Poleg vseh drugih nastopajočih so bili na odru tudi Sokijevi učenci bobnanja. Konc šole je in vsi smo se naučili nekaj, kaj smo se učili čez šolsko leto. In bomo danes tukaj na pesniškem odru to se predstavili. Gre za skupino koliko starih, približno? Ja, to je pa ideja. Najprej sem rekel, prednost ima domačini, torej imamo dva domačina, enega najmlajšega pa enega mičkano starejšega. Imamo tudi punco za bobni. Torej, starostne skupine so pa od 10 do 72. Vsekakor pa je z dogajanjem bil zadovoljen tudi pesniški župan. Pesnica dobiva en nov polet, o tem smo že tudi govorili. In danes je res veselo, spet še bolj tudi bo. Danes smo začeli tudi z Neubirtovimi Štajerci, ki letos praznujejo 100 let in so imeli en res prekrasen koncert. Pravkar od zadaj lahko slišimo Alfi Nipiča, ki nas je tudi počastil svojim prihodom in svojim nastopom. Potem pride Marko Soršak Soki in svojimi bobnari in potem pride Alja, in na koncu še enkrat tudi naš ansambel Zadetek, ki je imel tudi uverturo v naš koncert. Sicer pa je bilo tudi prejšnje in naslednje dni v Pesnici zanimivo in pestro.
Goležijada na Gortini v občini Muta pa je privabila kar nekaj obiskovalcev. Na prvem mestu pa kuharje in kuharice, ki so se združili v ekipe in kar nekaj ur kuhali golaž. Vsaka ekipa po svojem receptu, tudi s skrivnostnimi sestavinami. Tekmovali pa so tako v tem, kdo bo skuhal najboljši golaž, kot tudi v tem, kdo ima najlepšo kuhinjo. Golažijada na Gortini ima zdaj že nekaj letno tradicijo, ekipe pa pridejo že na vse zgodaj postaviti kuhinje, v katerih na to več ur kuhajo. To golažijado smo začeli nekje pred 6 leti, skupaj z občinskim praznikom občina Muta. Izpeljali smo 3 golažijade, so bile zelo uspešne, zelo radi pridejo kuhati. Zdaj smo pač nažalost zaradi korona časa mogli 2 leti počivati, no leto smo podali ponovno in imamo prijavljenih 9 kuhinj, tako da bo veselo, priskrbeli smo jim meso, vse ostalo pa priskrbijo sami. Tekmuje pa se pravzaprav v 2 disciplinah. Tako je, vseljujemo golaž, to pomeni okus, vonj, vides on golaža se ocenjuje. Smo pa rekli, da bomo posebej ocenovali tudi kuhinjo, ker vidimo, da so zelo izvirni. Imamo kar nekaj društev, ki so se tudi nekaj časa prvi pripravljali na to, a ne? Vidimo, da tudi rastejo lepe kuhinje, tako da je prav, da ocenimo tudi kuhinje, ampak nikakor skupaj. Zato, ker ne bi bilo pošteno do golaža, ker golaž je tista osrednja zadeva, ne? Posebej ocenjujemo golaž in posebej kuhinje. V vsakem primeru pa moram reči, da to ni tekmovalnega značaja, to je družbenega, mislim, društvenega značaja, da se družimo, da se imamo fajn in tudi vreme vidim, da nam bo naklonjeno, tako da verjamem, da bo zadeva uspela. In tudi je uspela, se so se ekipe pripravile k delu dobre volje in med kuhanjem ponudile tudi kaj za prigriznit. Kakšen pa je dober golaž? Ja, najprej se je treba odločiti, da greš na tako golažado, ko je zdaj tu na občini Muta oziroma na Gortini. Mi kot kmečka grupa Prnice smo vsak vikend skoraj zasedeni, saj imamo 35 do 40 špilov na leto, ampak glih ta teden nismo imeli vaj, ker so se začeli dopusti in pa v nedeljo ne špilamo lepe nedelje. Smo rekli, pa moramo iti nekam, da smo stalno v pogonu. Tako. Kaj pa bo noter se v golažu? Je kaka tista od tistih 3 skrivnosti lahko razkrita ali bomo samo namignili? Ja, pogledajte, seveda največje čebule plus mesa. Tista od enih 3 bo pa vredno dala piko na i oziroma nijanso, ki bo dala eno fajno mesto na ocenjevanje. Kaj pa kuhinja? Kuhinjo ste pa tudi sestavili, ne? Kuhinjo smo pa sestavili čisto po domačem stilu, tako smo mi kmečka godba Prenica v kmečkim stilu nareta. Tak pravim, malo je veselje, malo truda in nastalo je to, kar je do zadnja. In kaj skrivnost golaža, ki so ga pripravljale pikapolonice? Osnova je tak čebula, malo paprike, potem divjačina, na koncu pa še nekaj začimb. Pa seveda, da se vse skupaj dovolj dobro prekuha, da se meso zmehča. Kako dolgo pa se mora to pol pripravljati? Meso se vsaj približno nekje 3 ure kuha, da se zmehča, pa potem je to to. In čeprav nekateri menijo, da je priprava golaža lahka, nekateri drugi pravijo, da ni čisto tako. V vsakem primeru golaž ni tako čisto enostavno za skuhati. Jaz osebno sem ga skuhal že 1000 litrov, ampak najboljši recept je, manj je več. Ne da nabulaš vse razne stvari, ne te 100 stvari, tisto, kar ne sliši, od mesa, čebule, majrona, česna, pa malo neke osnove in to je to. Imate vi mogoče tudi dodano kako tako začimbo ali pa kaj? Skrita začimba je pa 30-letne izkušnje. No, a skupina sosedov iz ulice, ki niso samo skupaj zgradili hiše, je prinesla tudi pecivo in nam izdala skrivni recept za golaž. To je pa naš dodatek, ja? Naš dodatek naših pridnih žensk, tako da to je to. Kaj pa golaž? Imate kaki skrivni recept, glede na to, da ste na različnih naslovih ali vsak nekaj rekel, to bom dal noter, ono bom dal noter? Vete, mi se že pripravljamo skoraj cel teden na ta golaž. Priprave potekajo od enega soseda do drugega. Kak je pa skrivni recept? To je pa samo prijateljstvo pa ljubezen. Precej pripričani smo, da ste ti 2 sestavini bili pravzaprav v vsakem golažu, ki je bil skuhan na Gortini. V Sveti Trojici so se med nedavnim Trojicofestom nekateri tudi pošteno naplesali. Sploh takrat, ko je bila na odru skupina Kubizmo, pred njim pa plesalci in plesalke plesnega studia S. Ulična kubanska salsa je prevzela vse, ki niso mogli biti ob odlični glasbi na miro. Pred nastopom legendarne skupine Kubizmo na Trojica Festu so pod odrom zaplesali plesalci iz plesnega studia S. Vabilo k plesu so dobili vsi prisotni. Jaz bi rekla, da najbolje, da se nam vsi pridružijo, da sami to preizkusijo, sprobajo, zaplešejo,
Za tiste, ki so čisti začetniki, bomo tudi naredili par animacij, tako da vabljeni čisto vsi, od začetnikov do nadaljevalcev. Je pa to zelo vročekrven ples, ki izvira iz Kube, tako da verjamte mi, ne bo vam žal, če boste z nami. In medtem, ko je kubizmo nadvladal na odru, je bila na vrsti kubanska salsa, ples, pri katerem odpadajo vsa pravila. No, mama salsa je son, iz katerega so se potem razvile različne zvrsti salse. To, kar bomo mi danes plesali tukaj na tem Trojica Festu, je kubanska salsa, ki jo boste doživeli, če boste odšli na Kubo. Torej, to je v bistvu ulični ples, ob katerem se dejansko, kako bi rekla, zanemarja vsa pravila, dejansko povede duša, sam ples, tako da, ja, ulični ples, dajte ga začuti, dajte biti del nas, to je to. Za odlično glasbo, ritem in povabilo k salsi in drugim plesom je poskrbela torej skupina Kubizmo. Da, vzdušje je tako dobro, lepo, tako da upam, da bodo vsi prišli plesati našo kubansko latino glasbo. Kaj je za tista značilnost kubanske glasbe? Govorimo lahko o strasti, o življenju, o ljubezni ali kaj drugega? Mislim, da ima vsega pomalo, ja. O strasti, življenje, ljubezen, vse je itak, to so take, ne vem, feeling imamo vsi s človekom, tako da itak se pogovarjamo vse tega. Ja. In plesalci? Ti so pa res na kratko povedali, kaj jim pomeni ples. Sprostitev, preživljanje prostega časa na svoj last način. To je to. Ples je način življenja. Biš pomagal. Sprošča. Kaj vam pomeni ples? Zakaj plešete? Kaj mi pomeni ples? Je življenje, tako je povedala. V bistvu jaz plešem že skozi in v tem začutim, da... Kaj bi ti rekel? Ja, sprošča. Izpolnjuje, povezuje. Nek način izražanja, svoboda, umetnost, strast, žar, karkoli. Življenje. Življenje. In res je tako, ker če imaš srečo, te ples prevzame in postane tvoje življenje. Brez štetja korakov, ampak štetjem trenutkov uživanja. To je za danes vse. Sveže novice pa sicer spremljate na naših spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep konec tedna in nasvidenje.